Ja jestem Rzezoc, żyłem w Nowych Jorszach, pochodzę na gimnazjum Szyszko Czterdziestoletnik. Ja zaczął sam w NK Szmartno, jestem po 8 letach sam poszedł na NK Faktor i po 14 w Olimpię. Ja najbolj se znajdem w sprednjem vezni. Ja, vzornik mi je Nika Omladić, ki igra tudi na podobni poziciji kot jaz, pa se mi zdi, da ima dovolj tehnike in to mi je ful všeč pa ne. Poznamo se že zelo dolgo in zelo mi je všeč njegovo delo. In pač tudi, ker se zelo ukvarja z mladimi nogometaši in to je v redu. Ja, občutki so dobri, sploh ker Olimpija računa name v prihodnosti in to mi še pač bolj spodbuja v nadaljnjem delu. Absolutno prvi zadetek za Olimpijo. Mislim, da mi bo to ostalo v spominu za vedno. Poročil bi jim, da zaupajo Olimpijo in da bo Olimpija na igrišču pokazala svoje najboljše in uspehe bodo prišli sami.